Lep pozdrav, moje ime je Miran Petrovan. Poglejte, par besed bi želel povedati o osebni rasti oziroma o duhovni rasti. Ogromno ljudi osebno rast jemlje kot nekako pravljično. Se bom odločil, ko bom začutil. Ko bom začutil, bo pravi čas. Ne? In potem pač začne nekaj delati in nekaj pride vmes in joj, to je znamenje, da dejansko ni še čas, da ni to prava pot in tako naprej. Poglejte, to je vse skupaj brez veze, preprosto povedano. Moramo razumeti, osebna rast pomeni, da gremo z našimi prepričanji, z našimi sporočili, z našo energijo na povsem drug nivo, tam, kjer nikoli še nismo bili. In to je borba. To je dejansko borba z našim egom, z našo staro energijo, z našim udobjem. In to ni pravljica, ljudje. A razumete? Potem se pogovarjam z nekom in pač mogoče mu nekaj malo bolj tako odločno rečem, joj, joj, in je že vse tako. Glejte, ljudje, zato ni nobenih rezultatov, zato se nihče nikamor ne premakne. Zato, ker vse te stvari mi podcenjujemo. Joj, kaj pa, če mi ni namenjeno? Poglejte, kolikokrat gledam, da ne vem, nekaj se dogovorimo in tako naprej, in potem se nekaj vmes zgodi, in potem človek razmišlja, joj, kaj, če mi ni namenjeno, in potem se izkaže, da je čisto neka logična, tehnična napaka. Internet je Siolu padel dol, mobitel je zaštekal in ali pa se je neka zadeva računalnik pokvaril in vedno iščemo neke duhovne vzroke izza tega, neka znamenja, wow. Razumete? Absolutno moramo uporabljati svojo intuicijo, absolutno moramo poslušati znamenja in znake, ampak po drugi strani se moramo zavedati, osebna rast ni enostavna. Premik na nov nivo ni enostaven. Drugače bi veliko več ljudi bilo uspešnih, veliko več ljudi bi bilo srečnih. Poglejte recimo, kako smo vsak dan nesrečni, kako se sami borimo za svojimi nesrečnimi sporočili, kako težko je v bistvu biti srečen, kako težko je verjeti. Okay? Tako da, poglejte, probajte razumeti, osebna rast je borba, treba se je boriti. Proti svojemu udobju, proti temu, da ostaneš na kavču, proti temu, da ostaneš v svojem udobnem kotičku, ko te je strah, ker ne veš, kaj te čaka na drugi strani, čeprav dejansko te čaka čudovito življenje, te čaka sreča, te čaka ljubezen, ne? Ampak znotraj tebe se nenadoma dvigne vse, kar je spalo in tako naprej, ne? Tako da prosim vas, dajte te stvari resno jemati, dajte te stvari dejansko mečkam drugače začeti gledati. Ne samo nekako pravljično. Kako moraš ti začutiti, da dejansko hočeš spremeniti svoje življenje? Če bi že začutil, bi ga že spremenil. V red se rabiš brcniti, rabiš nekoga, da te brcne v red, da te premakne, da te porine. A razumete? To je tisto, kar mi rabimo. Seveda na eleganten način, ne tako pač vse na silo, da ne bo. Ampak dejansko sej bo. Aha, bo. Kdaj pa bo? Kako bo? Na kakšen način? Zakaj bo? A razumete? Samo od sebe se dejansko nič ne zgodi. Vedno je treba, da mi gremo v akcijo in ne čakamo. Danes, če to poslušate, je najboljši dan vašega življenja, najboljša priložnost, vrhunsko. Zdaj, v naslednjih parih minutah nekaj naredite. Pokličite nekoga, prijavite se nekam. Če čakate že dolg časa, da spremenite svoje življenje, je zdaj, ko tole poslušate, najboljši trenutek. Postavite sebe na prvo mesto, dajte, pripada vam boljše življenje, pripada vam čudovito življenje, pripada vam vse najboljše, pripada vam ljubezen, pripada vam sreča, uživanje. Ampak
To ne bo samo prišlo od sebe. In tudi pravljico si moraš ustvariti. In tudi pravljico si moraš priboriti. In potem je pravljica. Ampak pravljica ne pride sama od sebe. Ampak je treba trdo delati. Glejte, trdo smo delali, da smo se celo življenje strašili, da nas je bilo strah, da smo pač nismo verjeli, da smo, glejte, vse te naše negativne misli smo si trdo prigarali. Ampak sedaj je pa treba biti potrpežljiv in delati v obratni smeri. Ok? Tako da, glejte, želim vam en čudovit dan, naredite nekaj, takoj pejte v akcijo, pa vas pozdravljam do naslednjič.